Evo, en lep pozdrav vsem skupaj, ja. Ki nas gledate, posebej pa našemu današnjemu gostu, Tadeju Pogačarju. Mislim, da ni treba zgubljati besed v smislu, da ga ne bi slučajno poznala, ker nam je s svojimi predstavami in svojim kolesom dokazal v bistvu, ja, včasih kar trohico tistega nemogočega, ker si lahko navadni smrtniki samo predstavljamo. Tadej, en lep pozdrav tako, mojemu sovaščanu, sožupljanu. Če te najprej vprašam, kot prva stvar, recimo, kakšni so tvoji spomini na otroštvo? Ja, so kar lepi. Imel sem se res fajn, odraščal sem v družini s starejšim bratom, starejšo sestro in potem malo kasneje mlajša sestrca. Tako da, ja, smo se imeli kar v redu. Veliko sem športal, se športom ukvarjal. V šoli sem si našel prijatelje, tako da, ja, imel sem vse, kot si bi lahko želel in tako da, ja, potem sem odraščal v bistvu z športom in me je vodila pot v kolesarstvo. Hvala. Zdaj, številni mladi tudi radi kolesarijo, no? Zdaj, kaj pa zate osebno pomeni kolesarjenje? Pa morda tudi tako, zakaj profesionalno kolesarstvo, zakaj specialka? Vem, da tudi si vozil ciklokros, zakaj mogoče ne gorsko kolesarjenje, tako? Ja, kolesarstvo je za men res en velik del življenja že kar nekaj časa. Tako da v bistvu ne vem, kaj bi trenutno počel sploh, če ne bi imel kolesa v teh časih. Tako da, ja, profesionalno kolesarjenje, to sem si vedno želel že od malega in mi je uspel. Tako da sem res vesel, da sem lahko tukaj. Ja, ob cestnem kolesarstvu, ki je moje glavno, po zimi še malo probam ciklokros, tudi da je mountainbike, čeprav nisem nobene dirke odvozil, ciklokros pa sem. Ampak tako, da se malo menja, ker čez leto imamo res veliko tega cestnega kolesa, veliko naporov in pa da malo zamenjaš, malo ritem zamenjaš in okolje. Tako da, ja, zato ciklokros in mountainbike tudi pride ta in še drugi športi po zimi upoštev. Okay. Kaj pa te pomeni slediti izzivom na tvoji poti, pa nasploh, kaj ti pomeni slediti svoji poti? Ja, to je, mislim, nekaj najbolj pomembnega, da slediš svojim ciljem, tiska si zadaneš, da tista probaš uresničiti. In ja, jaz si vedno zastavil neke smernice, da me vodijo mojim ciljem, tako da ostaneš namotiviran in zagnan, da ne zaideš s poti, ne, da ostaneš skoncentriran in to res enkrat dosežeš. Kje pa sam prejemaš moč za dosego teh svojih ciljev? Pa ne vem, mislim, da kar od ljudi, ki so zraven mene, mi pomagajo, me oni motivirajo tudi, da, in tako da, ja, res družina in prijatelji in pa ekipa, oni mi dajo nekako dodatno motivacijo in zagon, ampak ja, vedno si tudi sam pri sebi želim biti boljši, zato me to žene naprej. Kaj pa recimo, ko na pot pride kakšna ovira, kako se pa srečaš, soočaš z njo?
Ja, v moji karieri nisem imel dosti ovir. Mislim, so padci, ampak ja, vedno, ko se kaj zgodi slabega, veš, da je toliko še priložnosti, da ne smeš vreči puške v koruzo, ker leto je dolgo, če se ti v enem letu ne moreš pobrati, veš, da je še naslednje leto, tako da ne smeš obupati in ja, glavo gor in še bo priložnosti. Kako pa takole kot mladostnik, zdaj 22 let si star, usklajuješ svojo profesionalno pot z zasebnim življenjem oziroma mogoče tudi, kako si to živel kot najstnik, ker si kljub temu že precej treniral? Ja, je bilo veliko odrekanj. Ne moreš celo leto se zabavati in hoditi ven s prijatelji po žurkah in tako, ampak ja, takemu načinu življenja se lahko se bolj ko ne posloviš, če hočeš doseči tak profesionalen šport. Mislim, malo časa je za to po zimi, ker ni dirk, ampak ja, precej časa ti vzame vsi treningi in vse priprave, potovanja, ker veliko potujemo. Tako da, ja, jaz sem tudi probal s fakulteto v Kranju, ampak potem se to ni šlo, ker enostavno ni bilo časa. Kaj bi rekel za svoje življenje? Katere so tvoje tri temeljne vrednote? Ja, definitivno družina in pa prijatelji, dom, potem pa, da sem lahko svoboden na kolesu, to bi bilo v bistvu to. Kaj pa pomeni svoboden na kolesu? Ja, da grem lahko na kolo in se počutim odvisen sam od sebe in mojega kolesa. Mislim, uživam v naravi in ja, se testiram sam sebe in delam, kar hočem, tako da ja, to mi je res, in da sploh lahko to počnem, to mi je res veliko pomeni. Pomeni, da ti ne štejejo skozi vsake sekunde, oziroma milisekunde verjetno, ne? Ja. Ok. Tadej, zdaj, ko smo v tej tudi preizkušnji s koronavirusom, kaj bi ti kot tudi idol marsikoga, zgled za marsikaterega mladega človeka, kaj bi sporočil našim mladim v tem trenutku, v tej situaciji? Ja, res je neprijetna situacija, ampak ja, treba je to dati skozi. Je to kot neka naša preizkušnja in moramo biti potrpežljivi. Vemo, da bo to enkrat konc tega in se je treba zdaj s tem pač sprijazniti, najdeti si kakšno drugo delo. Tako da, ja, enkrat bo že minil in ja, sam zdržimo to skupaj in ja, probamo ostati tudi zdravi. Tako, ja. Potrpežljivost, ja. To je kar tisto, kar potrebujemo v tem momentu znotraj teh naših družin oziroma, kot radi rečemo, mehurčkov. Tadej, hvala lepa za tvoj čas, hvala za to, hvala, da si bil pripravljen del samega sebe deliti tudi z nami, pa ti prvošmo še veliko osvojenih klancev in tudi čim več tistih svobodnih poti svojim kolesom. Hvala. Srečno. Ja,